Živja, sem Manca Razboršek, avtorica knjige Angelski svetilniki, life coach in pa mentorica ženskam, ki želijo aktivirati svoj jin, uživati v življenju in navdihovati druge. In danes sem dobila prav poseben angelski navdih. Angeli so rekli, da me bodo vsak teden poslali na en lep kraj, ker se bom povezala z njihovo energijo in bom predala njihovo napoved za prihajajoči teden. In vsak ponedeljek boste na Facebook strani Angelski svetilniki in pa na ostalih mojih Facebook straneh našli napoved za teden, ki je pred nami. In jaz sem skočila na en tak kratek oddih in tam sem prejela navdih. In to je nekakšna lekcija tega malo podaljšanega vikenda po teh naših praznikih. Namreč, ko gremo v naravo, se nam odpre srce, naša srčna čakra. In takrat, ko izklopimo civilizacijske šume, takrat lahko lažje slišimo tudi naš notranji glas. Zato vam priporočam, da hodite čim več v naravo. Tam, kjer vam je blizu. In že to vas bo povezalo z vami samimi in boste lažje slišali tudi vaše angele. Za tedenske napovedi bom uporabljala tale angelski tarot, ki je bil moj svetilnik takrat, ko sem pisala knjigo Angelski svetilniki. In se mi zato zdi zelo primerna izbira tudi za te napovedi. Te napovedi ne bojo v smislu, kaj se bo dogajalo ta teden, ampak angelski napotki, na kaj bodite pozorni v tistem tednu oziroma v tem tednu, kaj je tisto, kar še dodatno potrebuje vašo pozornost. In prva stvar, prva karta pove ponavadi tisto, kaj je treba spustiti, katere energije vas ne podpirajo več. In v tem primeru, nadangel Mihael, kolo sreče. Kolo sreče je karta, ki nas spominja na to, da se vse obrne, ne? Da za soncem pride dež, da za dežjem posije sonce, da za dobrimi stvarmi včasih pridejo manj prijetne in da tistim spet sledijo bolj pozitivne. In Mihael pravi, da je za nami čas pozitivnih sprememb, da so vse pretekle energije, se pravi, energije tednov in mesecev, ki so za nami, ki so bile zelo naporne, da je čas, da jih spustimo in da se odpremo novim možnostim, novim priložnostim, da pustimo, da se stvari razpletajo, da tisto, kar se je pletlo in zapletlo v teh preteklih mesecih, da naj se, da dovolimo, da se razplete. In tisti, ki še niste našli svoje notranje moči, je čas, da jo ozavestite, da se zaveste, da je znotraj vas. Naslednja karta je tisto, kar je nekak pomembno. Dvojka vode. Dvojka vode pravi, da se vezi v odnosih krepijo, odpuščanje, pozitivna rešitev spora. Se pravi, vse tisto, kar vas je na nek način v preteklosti držalo, da se niste mogli svobodno znotraj odnosov gibati, da enostavno ste bili v krču, da je čas, da to spustite in to boste najlažje naredili skozi odpuščanje. Pa tukaj ne gre za to, da pozabite, kaj so vam drugi delali, kaj je bilo, kaj ste vi, ampak da enostavno najprej odpustite sebi. Mi smo, toliko smo trdi do sebe, toliko smo zahtevni do sebe in toliko sami sebe sodimo, da je čas, da s tem prenehamo. In da enostavno spustimo to. In predvsem na čustveni ravni. Čustva so tista, ki nas največkrat držijo, ker jih nismo do konca sprocesirali, ker jih nismo do konca uredili. In evo, še sonce zahaja, tako da čas, da stvari odidejo, ker jutri bo nov. Lep sončni zahod se je naredil in se mi zdi, da je to en tak lep
uvod v energijo kolesa sreče, ko se stvari zaključijo, zato da se lahko jutri začne nov dan. In tretja karta govori o tem, čemu dati pozornost za naprej. As ognja. As ognja govori o novih priložnostih, o napredku, ki smo ga naredili, o spremembah, ki jih je potrebno narediti v življenju, zato da se lahko premaknemo naprej. Če je kolo sreče tisto, ki stvari premika iz enega stanja v drugo, ko gremo dol in se potem dvignemo spet gor in naredimo en cikl, ne, potem nas as ognja opozarja na to, da je zdaj čas za to spremembo in da smo mi tisti, ki odločamo, kam se bo vse skupaj obrnilo, kam se bo to kolo življenja obrnilo. In kaj nas osrečuje, je tisto vodilo, ki mu moramo slediti. Se pravi, če se odločim za to opcijo, ali me to pripelje bliže k moji sreči, ali me od nje oddali. Če se odločim za to opcijo, ali me to pripelje bliže. Tako da ta notranji kompas, dajte naravnati, bodite pozorni, kadar se odločate, kadar želite karkoli, a vas to pripelje bliže k temu notranjemu občutku zadovoljstva, ali vas to od tega oddali. In predvsem v odnosih bodite ta teden pozorni, kje sami sebe ne odpustite, kje si dovolite določene stvari in kje obsojate sebe in ker obsojate sebe, obsojate tudi druge. Tako da ne bo to en tak svetilnik vsem tistim angelom, ki sedaj gledate, ampak tako dobro igrate, tako ste se dobro uživeli v to človeško vlogo, da ste prepričani, da ste ljudje in ste pozabili, da ste v resnici čudovita angelska bitja. Naslednji ponedeljek se slišimo z novo napovedjo, do takrat pa en čudovit teden, kjer se boste imeli najbolj radi, kjer ne boste sebe obsojali in boste pozorni na to, kam želite obrniti svoje kolo življenja. Lepo se imejte. Čau.